Še tretje, kaj menite o razlogih in vzrokih za nastanek disleksije? Ali je to motnjo v odrasli dobi mogoče zdraviti? Ali imate kakšen nasvet za reševanje ali blaženje disleksije pri osebi v zrelih letih? Na splošno iz prakse dela z osebami z disleksijo, tako mlajšimi kot starejšimi oziroma odraslimi, je vedno prisotno deregulirano delovanje avtonomnega živčnega sistema, ki zaradi tega drugače, se pravi, oseba je veliko bolj napeta, v mislih je veliko bolj prisotno premlevanje, manj razmišljanje in prisotna je tudi močna blokada spontanega in avtentičnega izražanja zaradi določenih razlogov oziroma odnosov, v katerih je oseba živela v otroštvu. In v takem primeru pride do tega, da mora pogosto ali pa je bilo dobro, da je držala jezik za zobmi oziroma je imela zaprta, je bila tiho, ni povedala stvari. Pogosto je to tudi vezano na to, da otrok tak način ali pa tak vzgled verbalnega izražanja ali pa uporabe verbalnega izražanja dobi oziroma vidi in prenese od enega od staršev, sem ga potem še dodatno potencira in se potem lahko pri otroku ta disleksija izrazi, čeprav je vir napetosti ali pa pretirane zakrčenosti mišic okrog čeljusti ali pa v zgornjem delu trupa, prsni koš, ramenski obroč, vrat in glava, ta, da ima tako zakrčenost že tudi en od njegovih staršev in potem seveda tukaj pride pol do še večje, še močnejše kontrakcije, zaradi tega, ker bi naslednja generacija še več hotela povedati, še rajš imela še več tega za narediti, oziroma je problem zaradi tega, ker je neurejen že v prejšnji generaciji, se potem še potenciral v naslednji. In prisotno je okolje z visokim tlakom, zaradi tega v bistvu pride tudi do visoke napetosti v telesu. Visoka napetost v telesu, ki se pa ne sme uporabiti za reševanje problemov, se pa potem uporablja za to, da oseba zadrži to napetost v sebi in da ne izraža na spontan in avtentičen način tega, kar v bistvu misli, kar čuti, kar bi čutila ali pa se zaveda noter v sebi, v globini, da bi bilo potrebno narediti. In v takem primeru se naredi vedno večja ločenost med zavestjo in med mišicami, ki so vezane na govor in na govorjenje, od dihalnih mišic do mišic vratu, do mišic, ki premikajo jezik in čeljust, in pride do diferenciacije oziroma prevelike ločenosti enega, se pravi tega, kaj oseba misli in tega, kaj oseba pove ali pa kako pove, kar potem lahko privede do disleksije. Hkrati pa sem opazil pri takih ljudeh, da jim praviloma gre njihov glas, da ne prenesejo svojega lastnega glasu, da ne marajo svojega lastnega glasu in se tudi ne poslušajo, kaj govorijo. Se pravi, to, ko pride ven iz njihovih ust, poskušajo preslišati, kar običajno je tudi se pol pokazalo, da je to, kar sem jaz zapovedati, ali pa da je njihov glas, sploh v zgodnjem otroštvu v obliki jokanja ali pa ko so na kak drug način, ki ga je otroku dostopen, opozarjali na, ali pa so poskušali dobiti pozornost od staršev, da bi jim pokazali na otroški način, da stvari niso v redu in da so potem seveda od staršev upravičeno pričakovali, da bojo svojo odraslostjo in večjo možnostjo vplivanja na sebe in na druge uredili tisto, kar je otroka motilo, oviralo, ogrožalo, omejevalo, ampak se to ni zgodilo in je bil dejansko ta njihov glas, njihovo opozarjanje bolj podobno tistem pregovoru, ko reče, da psi lajajo, karavana gre pa mimo.
In zaradi tega, ker se ne more poslušati ali pa že sam sebi tečen ali pa čuti otrok, da je s tem, ko non-stop sprašuje, pa non-stop govori, pa imamo to, pa imamo ono, ali pa očeta in mama že ali pa oče organsko nista mogla več poslušati njegovega glasu, ki je non-stop nekaj hotel, ker je bil prezahteven. Potem nehajo in ne morejo poslušati same sebe, in ker ne poslušajo same sebe, potem tudi seveda ni povratne informacije, ko pride glas iz ust, skozi sluh nazaj v zavest, da oseba posluša, kaj govori, in da na osnovi tega, kar sliši, kaj je povedala, lahko presoja, ali je to, kar je hotela povedati ali pa prebrati, dejansko tisto, kar je prišlo ven iz njenega telesa v obliki glasu. In recimo pri šolanju za učitelja AIQ metode je veliko poudarka namenjena ravno tem, da se naučijo slišati, kaj govorijo, zaradi tega, ker ko dajete razlago ali pa ko učitelj vodi vajo, mora biti prepričan, kaj je povedal, zaradi tega, ker če on ne ve, kaj je rekel, da je mislil povedati eno, povedal je pa nekaj druga, kar je v bistvu, lahko rečemo, tudi neka vrsta govorne napake ali pa težave, potem ne more vedeti, ali gleda, ali stranka, ki jo uči vajo, dejansko dela točno tisto, kar je učitelj povedal, ali ne. Zdaj, ko pa posluša samega sebe, kako govori, pa ve, kaj je povedal, in potem lahko tudi to, kar vidi pri stranki, loči, ali dejansko je stranka prav slišala, pa ne zna narediti zaradi senzorne motorne amnezije, ali pa stranka ga ni niti, ali pa je stranka ga nepravilno razumela, ali pa on nepravilno povedal. In pri disleksiji je ta problem, da se ne noče slišati oziroma da se mu lasten glas upira, ponovadi predvsem zaradi tega, ker je ta njegov glas umeten oziroma je fake, se pravi, da je njegova persona zaigrana, da ni avtentična, taka, da ne more poslušati ali pa slabo sliši samega sebe, hkrati je pa zaradi neučinkovite komunikacije in neučinkovitega načina govorjenja ali pa pogovora, in ker s pogovorom ne reši stvari, ker je že od majhnega tega navajen, stalno v preveč neurejenem in toksičnem okolju, kar seveda spet povečuje nepravilno delovanje avtoimunskega sistema, ki potem povečuje nepravilno delovanje tudi živčnega sistema na splošno, zavesti in pretirane odtujenosti med zavestjo in mišicami v zgornjem delu telesa. Tako da pri delu se velikokrat srečujem s takimi stvarmi in oseba skozi učenje AIQ metode in dvigovanje čustvene zrelosti ter zmanjševanje senzorno-motorne amnezije potem tudi uspešno zmanjša to težavo in v bistvu odpravi odpor ali pa zmanjša in kasneje seveda odpravi tudi odpor do lastnega glasu, ker v bistvu začne skozi dvigovanje čustvene zrelosti svoj glas, njegov glas imeti tudi večjo integriteto, večjo moč, večji vpliv, in potem v bistvu ne dojema svoj glas kot glas vpijočega v puščavi, ampak kot glas nekoga, ki ve, kaj hoče, in potem zna tudi skomunicirati in doseči, da se problem, ki ga moti, ali pa njega ali njegove, ki so v njegovi interesni sferi, moti, ovira, ogroža in omejuje, in ta problem lahko potem tudi uspešno odpravlja, ter ni več v kronični simpatičnosti in se seveda potem tudi spremeni delovanje tako zavesti, kot zmanjša se napetost v vratu, ramenskem obroču, v predelu vratu, v predelu čeljusti, generalno pride do večje sprostitve, več parasimpatičnega stanja, kar pa seveda potem vodi v večjo uigranost tega, kar imate tukaj, da imate pa tudi tukaj, in da to, kar poveste, slišite in vas ni strah ali pa groza ali pa da nimate odpora pred tem, kaj poveste in kako bo okolica odreagirala na to, kar ste povedali. Tako da upam, da vam bo povedano
v pomoč. Seveda pa odprava teh težav, o katerih sem govoril, to ni nekaj, kar uredite v enem tednu ali pa 2 tednih ali pa enem mesecu ali pa 2 mesecih, ampak zahteva večmesečno, včasih tudi večletno vztrajno delo in spreminjanje delovanja tako živčnega kot mišičnega sistema, vezano je potem tudi na dihanje, ker pač take kronične težave, kot jih opisujete v svojih vprašanjih, so resna stvar in so posledica dolgoletne ali pa večgeneracijskega prenosa travm in neučinkovitega vedenja in tega, da predniki zaradi objektivnih ali pa subjektivnih razlogov niso morali, znali ali hoteli urediti določenih problemov in so se potem te problemi dedovali na naslednjo generacijo in v določeni točki je tega toliko, da oseba več ne zmore in potem poskuša to urediti in seveda se tudi urediti potem ne da čez noč. In je urejanje, če hočete to dejansko urediti celostno in trajno, zahteven proces, ki je pogosto neprijeten, ampak ob konsistentnosti in vedno boljšem razumevanju in odnosu do sebe so uspehi vedno prisotni.